Dobar dan, moje ime je Izidor Krivec. Leta 1995, ko sem prevzel vodenje tega podjetja, je bilo podjetje zrelo za likvidacijo, vsi so ga že odpisali. Po 23 letih smo najbolj sodoben mesnopredelovalni obrat na področju rdečega mesa. Skupina zaposluje okrog 800 zaposlenih. Glasba je moja druga največja ljubezen v življenju. Čas, ki ga preživim, da lahko pozabim na skrbi, na tegobe, nekako me odmakne in s mojimi kitarami se zelo dobro počutim. Skrb za vzgojo mladine, družbena odgovornost so glavna vodila, ki nas vodijo. Če uspemo z svojim vložkom iztrgati iz krempljev, drog in ostalih zablod kakšnega mladeniča, je to cilj, ki smo si ga zadali.